Igor, izšla je nova pesniška zbirka Iščem sonce. Si ga našel? Ja, meni se zdi, da jaz sonce kar naprej iščem, ne. Tudi v knjigi sem napisal, da me ljudje velikokrat vidijo sredi opoldneva laufati po Zasavju ali pa dol v Dalmaciji in pravijo: Igor, pa ni prevroče? Če je sonce, meni ni nikoli prevroče. Je pa res, če laufaš, zrak sekaš in bolj občutiš veter, če pa stojiš na soncu, je pa vroče. Tako da, ja, iščem sonce, vedno, toploto, iščem toploto ne samo tako v pravem pomenu besede, ampak tudi v ljudeh, tisto srčnost, to imam rad, ne. Tako da ta naslov se mi zdi, da je kar posvečen izbran, čeprav ni moja pogruntavščina. Jaz sem imel namen dati naslov knjige Šmorn, ker se mi zdi, da je veliko različnih pesmi in potem dobi pred izidom knjige v pregled naš zasavski pesnik Vlado Garantini in prav: Igor, to bi bilo pa malo ponižujoč, ne. Čeprav meni šmorn beseda sploh ni ponižujoča. Je rekel: daj ti, ko veliko o soncu pišeš, pa o iskanju sonca, pa o dobroti v ljudeh, daj mogoče pa nekaj s tem izvesti, no. In potem on je rekel: v iskanju sonca, jaz sem bil pa bolj oseben, sem pa kar napisal: Iščem sonce, ker ga res iščem, ne, celo življenje. Kakšne pesmi so objavljene v tej knjigi? Zdaj, če sem čisto pošten, jaz niti nisem pripravljal pesniško zbirko, mogoče od tiste zadnje, ki je prva knjiga moja, že 20 let nazaj, je bila res pesniška zbirka in potem sem vsake toliko časa kakšno napisal. Zdaj, zadnje leta pa pišem za zadnjo leto pa pol za Domovino, kjer ni reklam in objavljajo pesmi. In ena izmed mojih pesmi, ki je bila objavljena, je bila všeč našemu pisatelju, pa tudi pesniku Ivanu Sivcu in mi prav: ti bi pa mogel kakšno pesniško zbirko izdati. In potem sem jaz šel pogledati in sem videl, da imam res, ne vem, 40 novih pesmi, ko ležijo nekje v računalniku, kakšno sem še popravil. Spomnim se pa, pred leti sem gostil pokojnega že zdaj Ivana Minatija, ki je povedal, da vsako pesniško zbirko je pa objavil vsaj 10 iz prejšnjih zbirk, ne, in sem se jaz tudi tako odločil, da v prejšnjih zbirkah nekaj pesmi je našlo mesto tudi v tej zbirki, tako da so različne. So pa, mislim, da je čisto vse bolj kot ne v iskanju nečesa, kar nas čaka potem, ko se bomo enkrat zahvalili na življenju na tem svetu, pa ne vemo, kaj nas čaka. In glede na to, da sem jaz optimist, si mislim, da je tudi tam gor nekje, pa spodaj, se ne vem, kje to je, sonce, ne. Zdaj, če iščeš čez življenje sonce, so tudi pesmi bolj sončne. Glede na to, da sem pa jaz zelo tak preprost človek, čeprav včasih mi kaj reče, da kaj zakompliciram, so pa pesmi kar dosti enostavne, da se dajo, niso umetnjene, niso sodobne, so pa razumljive. Jaz upam, da so za take tudi bralce, ki radi prebirajo pesmi, ki jih na koncu tudi razumejo. Si knjigo izdal v samozaložbi ali si iskal založbo? Ko se jaz odločim, da bom knjigo izdal, je to pri meni potem vse na hitro. Zdaj, če to pošlješ v pregled kakšni založbi, tudi če jim je všeč, včasih čakaš, sploh če nisi top avtor, pol leta, včasih tudi 1 leto, da prideš na vrsto, to je pa za mene. Meni mora biti to na hitro. In potem se jaz raje odločim samo založbo, pa malo čisto iz preprostega razloga, zato ker so to potem moje knjige in jih lahko prodam, če mi pa kdo za kakšen evro da, pa tudi super, ne. Pesem, samo eno pesem iz zbirke izberi, ki jo naj objavimo zraven tega pogovora. Ja, težko rečem, ne, zdaj taka družbeno-kritična je Krik iz hude jame, ne. Zdaj, če čisto na kratko povem, ko sem jaz prvič bil v tem Barbarinem rovu, ko so odkrili ta trupla, se potem sprašuješ, kako so umrli,
kaj se je svojcem zgodilo, ko so iskali svoje sorodnike, pa niso vedeli, kje so. Pa tudi vsem tistem, ki so bili dostikrat prisiljeni to narediti, s kako travmo so potem živeli, in ta krik iz hude jame naj bo ena taka spodbuda za tisto res iskreno, pietetno sožitje pa spravo med slovenskim narodom, ki ga še kar ni. Hvala.